Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Najprej je bilo praznovanje Titovega rojstnega dne, potem dan mladosti, danes pa bi 3/4 mladih zapustilo Slovenijo. Tako saj pravi raziskava obeh največjih univerz. Pozor, če bi to pomenilo boljše življenje. Kar je seveda logično. Kdo naj bi hotel živeti bolje? Mimo grede, fotografija je seveda simbolična. Na njej pač nihče ni mlad. Vi pa gledate 129. oddajo 4. sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentari še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali, kaj je janšizem, kdo ohranja kult osebnosti Janeza Janše. Naslovnica Tribune iz daljnega leta 1984 ne pušča dvomov. Kaj je janšizem in zakaj je preživel toliko časa, nam bosta pomagala razvozlati naša stalna komentatorja, dr. Matevž Tomšič in dr. Igor Lukšič. Toplo pozdravljena. Lepo zdravo. Igor, zdaj vidimo, ti si že leta 84 ustavljal Janšo na Tribuni. Ne? Zakaj je takrat šlo? Je takrat je šlo zato, da je Janša kot profesionalc na Mladini organiziral eno konferenco mladih na temo utrjevanje... Mladina, to misliš Zvezo socialistične mladine, ne tednik, ne? Ja. Sam ja, tako, da razčistimo. Ja, ja. Torej, podružbanje obrambe in družbene samozaščite, se pravi utrjevanje enega samoupravnega koncepta proti temu, kar je takrat že bilo jasno, da se je izvršil neke vrste državni udar, da vojska JLA prevzema čezdalje bolj pomembno vlogo, prihaja v industrijski sektor zelo močno, se ukvarja tudi zunanjo politiko, takrat je bilo 10%, se mi zdi, uvoza v vrednosti je bilo v orožju oziroma je to pokrivala JLA, se pravi, to je bil zelo močen segment, ki ga je takrat slovenska politika poskušala omejevati, ampak ker popito to ni uspelo na vodstvu, se pravi v Beogradu, je potem to štafeto od njega prevzel Janša. No in pokazalo, oziroma Janša in ta njegova ekipa je poskušala pokazati, kot da gre za konflikt med Zvezo komunistov in Mladino v Sloveniji. Šlo je po resnici za konflikt med slovenskim političnim vodstvom in državnim vodstvom oziroma Jugoslovansko ljudsko armado. No in takrat so Janšo odstranili iz vodstva, šel je potem na ministrstvo za obrambo. To je bila posledica tega njegovega, kot je bilo takrat označeno, soliranja. No, ampak on je že takrat zelo ostro nastopil v Mladini in za sabo dobil kar močne pristaše. Ne? Tako da so se ljudje opredeljevali v vodstvo, kdo je za Janeza Janšo, kdo je proti Janezu Janšo, celo nekateri profesori, se spomnim na fakulteti za družbene vede, so se takrat opredeljevali za Janezu Janšo, so pravi, to je bilo predvsem tisto Kavčičevo krilo, ne, ki so rekli, aha, to je neka nov duh, bolj trd, bolj oster. No in mi smo potem to naredili naslovnico, ki in Klemenc je napisal tudi en dobro analizo, ne, se pravi, Klemenc je v takrat star 21 let, o tem, kaj se pravzaprav dogaja znotraj ZSMS. In ta isti vzorc zdaj šiba naprej. Matevž, zdaj, ne, janšizem je kot geslo v Fran slovarju slovenskega jezika, ne, sicer ni kaj dosti razlage, piše, to je politika, ki jo zastopa Janez Janša. Zakaj si po tvoje, recimo, janšizem zasluž geslo v slovarju, pa zakaj potem, če si že zasluž geslo, zakaj pol ni kaj več napisan ga v tem geslu? Ja, dobro, tukaj, to bi bilo v bistvu vprašanje za avtorje, oziroma urednike tega slovarja. Ne? Jaz si predstavljam, da zato, ker se to besedo precej pogosto uporablja, sploh v, še posebej v zadnjem času. Ne? Je pa to, da pa ni neke bolj konkretne opredelitve tega, kaj to naj bi bilo, je pa v glavni meri zasluga v bistvu tistih, ki s tem pojmom operirajo. Ne? To vemo, da na teh, recimo, takovanih protestih, ne, ki so bili v zadnjem letu, teh kolesarskih seansah, ne, je bilo cel kup s transparentom, kjer je bilo janšizem gor, janšizem dol, smrt janšizmu najpogosteje. Ne, ja. Nisem pa od vseh teh, recimo temu anti-janšistov, ne, dejansko slišal nobene bolj
konkretne razlage, ne, kaj naj bi to bilo, ne, in po moje je to namerno, ne, ker pač bolj kot je nek pojem ohlapen, ne, laže ga je uporabiti v zelo različnih kontekstih. Tako da tukaj lahko zdaj razumemo to kot marsikaj, kot ne vem, ali kot neko ideologijo celo, kot neko gibanje, kot nek stil političnega obnašanja, skratka kot marsikaj. Ne? Marsikaj lahko označimo pod to recimo, pod to etiketo. Ne? In ja, ravno zaradi tega je pa to dost dobrodošlo za tiste, ki to etiketo uporablja, ker v bistvu karkoli njim ni všeč, lahko reče, ja, zdaj, to je pa janšizem. Ampak če zdaj probamo mi, mogoče, Matevž, pa vse en povedati, ne? Zdaj tu piše v slovarju, ne? Politika, kot jo zastopa Janez Janša. Zdaj, kakšna je ta politika? A je sploh toliko enoznačna, da bi mi lahko rekli, to je pa pač taka politika, ki jo zastopa sam Janez Janša, zato se temu reče janšizem? No, na nek način pravzaprav ti, ki tako lahkotno operirajo z janšizmom, na nek način ne vede Janezu Janši dajo s tem dosti velik komplement. Ne. Do zdaj se je običajno recimo take izpeljanke, ne, zabrav neke pojme, ki izhajajo iz nekega osebnega imena ali priimka, nekako se je to dogajalo recimo nekim dosti pomembnim politikom, dosti pomembnim državnikom, recimo, da govorilo se je o golizmu, recimo, ne, po degolu, pa o tečerizmu, pa o reganizmu, oziroma reganomiki. V tem ja, pri nas primeru, imeli titoizem. Ne? Pa titoizem, recimo, ja. Ne, ja, maoizem in tako naprej. Ne, se pravi, to so bili vsi neke zelo velike zgodovinske figure, ne, ali v dobrem in v slabem. Ne. Se pravi, tukaj ga ne vede vsi te antijanšisti, zdaj Janeza Janšo postavljajo nek piedestal, ne, tudi, če tudi z nekim, recimo temu, negativnim prikazovanjem ali pa celo demoniziranjem. Ne. Zdaj, to kaj, da bi rekel, da tukaj obstaja janšizem kot nekaj tako zelo prepoznavnega, kot nekaj, kar bi bilo prav specifično. Ne. Tukaj jaz dejansko bi težko dal neko tako jasno definicijo, recimo za razliko od, naprimer, tečerizma, ne, ker pač ja, pač si lahko to predelimo na nek tak dosti koherenten način, ne, kakšna politika je bila to, ne, medtem, ko zdaj janšizem, ne, recimo kaj, zdaj, kaj, če pogledamo recimo njegov odnos do različnih vprašanj, lahko vidimo, da to ni neke take enoznačnosti, ne, recimo, ko bi rekel, ne, njega seveda se, običajno se ga pozicionira desno, ne, ampak ja, če pa gledamo v zadnjem času recimo te ukrepe vlade na socialnem področju, na ekonomskem področju, so pa v bistvu taki dosti recimo tipično socialdemokratski. Ne. Tukaj to, težko bi rekel, da je kaj, karkoli desnega iz tega. Ne. Tako ja. Da, jaz tukaj neke take zelo neke specifičnosti ali pa celo konsistentnosti v recimo njegovi politiki ne vidim. Ne. Samo, to je zdaj, če recimo razumemo janšizem kot nek tip politike, ne, lahko ga pa razumemo tudi kot nek stil, kot način obnašanja, ne, recimo, ki pa tudi zopet ni čisto konsistenten. Ja. Bomo o tem še naprej, ampak recimo tole me zanima, Igor, ne, zdaj, ta država, ta narod, vendarle je imel neposredne izkušnje, tudi dost zelo grenkih, s fašizmom, nacizmom. Kako je mogoče, da smo mi zdaj prišli v situacijo, ko neki dost resni ljudje zdaj enačijo že janšizem, pa fašizem, nacizem? To se mi zdi kar problematično, ne? Ja, to je neka bližnica, ki se uporablja v teh vsakodnevnih političnih bitkah, zato da ni treba se mentalno ukvarjati z realno analizo, kaj kdo pravzaprav v slovenski politiki predstavlja. To, kar je Matevž razpredal, kaj je tisto, kar je posebno pri Janši, se mi zdi, da dejansko tle ne moramo govoriti o doktrini. Slovenija sploh je premehna, da bi lahko producirala kakšne velike doktrine. Vse, kar smo recimo imeli, nek korporativizem, pa še to je bil pa v različnih oblikah. Ampak tisto, kar se mi zdi, pa je to, kar je specifika janšizma največja, je ta delitev duhov. Ne? Ko se on pojavi s svojimi tezami, gre vse skozi. Se pravi, tudi takrat, ko je šel, ne, to smo rekli leta 84,
potem se pravi, ta nagnjenost k konfliktom in opredeljevanju, oziroma siljenju ljudi v opredeljevanje, ali si z mano ali si proti meni, ne moreš Janša ignorirati. Mislim, to je pri njemu ta neko poslanstvo v tem vidi. Uh-huh. In potem leta 90, ne, on vse zares vzame, on je oblast vzel zares. Zdaj smo mi prišli na oblast, in zdaj je treba medije pripraviti do tega, da bojo poročali v skladu z novo oblastjo, ne, takoj na prvi skupščini. In potem on to resno šiba in reče, zdaj smo mi na oblasti, zdaj je treba resno pelati naprej, ko je bila vojna končana, dajmo mi zamenjati z Bavčarjem Peterleta, ker je Bavčar tle bolj propulziven, več ima energije, mm-hmm. več ima izkušen, gremo z njim. Potem seveda zgodba pade, demokrati grejo narazen, in potem on išče neko novo stranko, ki jo bo spet lahko zagrabil zelo zares. In je iskal stranko, se pravi, najdel je Pučnika, da mu je to stranko dal, in ni hotel iti potem v to socialdemokratsko zgodbo združevanja, ampak je fural svojo zgodbo uh-huh. izrivanja vseh drugih levih strank, ki so konkurirale za socialistično internacionalo, iz tega polja. Spet zelo konfliktno je spet zastavil. In potem, ko ni uspel, ko je Združena lista bila sprejeta v internacionalo, on gre ustanavljati svojo socialistično internacionalo, kjer ne uspe, potem to še nekaj ustraja, dokler je bil Pučnik živ, potem pa gre v konzervativno zgodbo. In mm-hmm. tu, v tej konzervativni zgodbi, ne, v začetku leta 2000, potem, ko jo je opravil s SKD-em, se pravi s krščanskimi demokrati in ljudsko stranko, to nekako združil in potem je to razpadlo. Od takrat je on hegemon in od takrat je on ta Janša janšist. Ne. Mm-hmm. Pred tem je bil karkoli že, ne, od samoupravnega tega vernika do nekega demokrata, socialdemokrata, od takrat naprej je pa zdaj ta Janša. Ja. Prav, imamo kar nekaj stvari za predelati, zato si bomo vzeli krajši premor, ampak ne nam iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kaj je janšizem. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno Matevž Tomšič in Igor Lukšič, pogovarjamo pa se o tem, kaj je v resnici janšizem. Matevž, je pa zanimivo, ne? Če pogledamo zdaj to res dolgo kariero politično Janeza Janše, tam od leta 84 ali pa še prej naprej, recimo 84-ga leta je kandidiral za predsednika ZSMS. Leta 96 je SDS izdala zbornik 100 let socialne demokracije, Milan Zver ga urejo, Janez Janša napisal uvodnik. Potem spet 12 let kasneje, recimo Evropska ljudska stranka, zdaj spet 12 let kasneje nekako razmišlja o tem, da bi šel z SDS-om ven iz Evropske ljudske stranke po poti pač Fidesa in Viktorja Orbana. Zakaj po tvoje, recimo Janez Janša v teh zdaj, če razračunam, 21 plus 16, 37 letih naredil tak v bistvu lok politični od neke pač socializma, to zdaj recimo neke desnice? No, lahko bi rekel, da je šlo za evolucijo tukaj, če sem mečkeno ciničen. Ne? Ampak ja, treba se zavedati, da so bili to zelo, zelo neki turbulentni časi, da so bili to časi zelo korenitih sprememb. Ne? In konc koncev tukaj Janez Janša spet ni taka velika izjema. Ne? Recimo, če pogledamo tudi recimo njegovega političnega prijatelja Viktorja Orbana, ja, on je tudi naredil neko dosti transformacijo. Pot, ja. Mogoče manj korenito, ampak kljub sem, on je, če se spomnimo na začetku svoje politične karijere, on je bil on zelo tako liberalno usmerjen politik. Ne? Tudi on je potem šel, recimo temu, na desno. Ne? Tako da ja, ne? In takih primerov konc koncev imamo v zgodovini tudi kar nekaj. Recimo, eden največjih evropskih državnikov, Winston Churchill, ne? On je začel svojo politično karijero na drugem polu, kot potem, ko je bil on na drugem od te, po kateri je bil znan. Ne? On je mm-hmm. pač bil dolgoletni konzervativni premier, ampak začel je pa politično kariero kot liberalec. Ne? Tako da ja, take transformacije
spet niso nič tako zelo, zelo novega. Sploh, če tukaj upoštevamo, da, gre, da je tukaj vendar neko dosti dolgo časovno obdobje. Ne? In pa ja, tukaj so se, marsikaj se v tem času dogajalo. Ne? In ja, pač očitno je tudi Janša svojo stranko nekak, ali pa tudi sam osebno iskal nek svoj prostor. Ne? In ja, ne? Na začetku se mu je, očitno so se mu te socialdemokratske pozicije zdele nekako najbolj take, ko bi rekel, ustrezne, recimo, za, mm-hmm. za ta, recimo, časne, da ta prehod, recimo, iz neke bolj take, recimo levice, bolj radikalne, neko bolj zmerno, ampak potem seveda so šle strani nekako svojo pot, ne? Tako da to, mislim, je ni nič posebnega, ampak ja, je pa tudi zaradi tega spet malce težje govoriti o janšizmu, kot o neki, recimo, taki uh-huh. dost koherentni, ne vem, recimo celo ideologiji. Uh-huh. A se vama zdi resnična teza, da pa volilno telo nekako njegovo pa ostaja, ne glede na to, da je on formalno menjaval v narekovajih politične barve? Ne? Mata vidva občutek, da je tudi volilno telo menjaval, ki ga podpira, ker konc koncev na vsakih volitvah, praktično na katere gre osebno, je izvoljen, ali ima ves čas isto volilno telo, ki ga podpira? Ja, veš kako, če gledamo iz socialističnih časov, seveda to se je spremenilo. Uh-huh. Leta 92 so socialdemokrati dobili 3%. Se pravi, on je to volilno telo potem postopno ogradil. Uh-huh. In zdaj, zadnjih 10 let, pa je približno tam okrog 20%, oziroma če gledaš število ljudi, tako da predvsem skrbi za to volilno telo in če bi izkazal, da kaj so te karakteristike janšizma, ja. Je pravzaprav to, da skrbi zelo in tega ne skriva za svoje volilno telo mm. oziroma za teh 20% plus minus. Pak to, ko si prej rekel, ne, da se resno gre politiko, sej na nek način ja. Je to dobro, ne, sej verjetno si mi ljudje, volivci želimo politiko, ki bi se politiko resno šli. Ja, resno, ampak resno na ta način, da servisira potem samo en del volilnega telesa. Tisto, kar je pri, recimo temu, kar se janšizmu očita, nekot, da je slabo, je neiskanje sredinskih poti. Brez tega poskusa, da bi šel v sredino in recimo s tem razširil iz 20% na 30 ali pa 40% svoje telo ali pa svoj vpliv. Ali pa ostal pri 20, a veš pa se tukaj odprl, da bi ga lahko neka stranka, ki ni čist prisiljena yeah. z njim, ne, ali pa v tem primeru, kot imamo zdaj zadnje leto, ne, da nekdo, ki je čisto absolutno zgubljen in gre z njim v obupu, ker itak nima več kaj izgubiti, se pravi, a veš, da je ena stranka bi šla z njim zaradi tega, ki je rekla, oh, sej ni tako slab. Ne, on je za ta del, za sredinski del političnega telesa tako nezamišljiv partner, da enostavno ne grejo z njim. Ampak kdaj je to postal? V času svoje prve vlade je takrat SD opozicijska, ne? Ti si bil, kaj si bil, podpredsednik, je pa šla z njim v partnerstvo za razvoj, ki ga je on ponudil. Zakaj ste vi takrat z njim šli, čeprav je on nezamisljiv partner za politično sredino, pa levo od sredine? Veš kaj, prvič, mi smo šli iz enega drugega razloga. Ne? Jaz sem imel pač tam svojo kalkulacijo, Pahor imel svojo, ampak nekako se je to išlo. In v tistem času je on ta naboj, ki ga je prej pokazal, se pravi ta brezkompromisnost, recimo za branjenje svojih pozicij iz Demosove vlade, pa potem iz časov 94, ko je bil tist popad med kaj že, policijo in vojsko oziroma notranjimi službami, se pravi ta radikalizacija, ki je pripeljala do pretepa, če ne celo uporabe orožja, in potem v začetku prve vlade, se pravi, še leta 2000, ne, ta vlada, kjer je on vodil te hitre kadrovske rošade, in potem leto 2004 do 2006, ko je upelo v zelo močne konflikte, tako da so spet pognale po 10,000 ljudi na ulice, ne, in spet na blazno nasprotovanje. Tako da se je dejansko umiril leta 2006 in se je dalo z njim sodelovati. Ne?
se je dalo in mi smo celo bili za to sodelovanje nagrajeno, se pravi, ljudje so v tistem času ja. Sprejeli. Se je to SD splačalo, ne? Sprejeli, ja, in tudi on je takrat umiril svojo retoriko, ampak proti koncu, ne, 2008 je pa že uvedel, se pravi, pred volitvami tele brezplačnike, kjer so nemilosrdno ne, napadali tudi Pahorja, našo stranko, kljub temu, da smo bili kao v nekem partnerstvu. In potem pa druga vlada, ne, pa, pa potem zlasti to obdobje od 2008, ko je bil v opoziciji, ne, takrat je pa zelo trdo spet delal z vsemi, ki smo bili na politični sceni in v tistem času si je prislužil en tak pedigre, s katerim, mislim, človeka, s katerim se ne da sodelovati, da je pač pretrd. Zlasti pa potem z vlado 2013, 14, ne, oziroma kaj je bila, 2012, 2013, ja. Ampak zdaj, Matevž, ne, to demoniziranje Janše se mi zdi, se stopnjuje. Ti si že omenil v prvem delu vdaje, ne, da tisti, ki ga tako, recimo, v narekovajih kujejo zvezde ali pa tlačijo nekam dol, tudi na nek način skrbijo za ta njegov kult osebnosti, ne, da se vzpostavlja na pač enem delu političnega prostora kot edini, kot nosilec vse politične moči. Kdaj je po tvoje on, recimo, ratu edina skupna točka levice ali pa, kako bi rekel, glavni politični program levice, da je zdaj levica je praktično v Sloveniji enoznačno anti-Janša in vse, kar, o čemer se pogovarja, kar se dela, je na to, kako pač se boriti proti Janši oziroma ko, če je kdaj na oblasti, kot je zdaj, spraviti Janšo z oblasti. No, razumem najprej nekaj o tem ustvarjanju kulta osebnosti. Ne? Ja, povej. Rekel, da mogoče k temu celo več prispeva njegovi nasprotniki kot njegovi privrženci. Ne? In ravno to govorjenje o janšizmu, kot o neki, ne vem čem, ne, tudi če je v negativnem kontekstu predstavljeno, je vendarle ustvarjenje nekega kulta, čeprav na nek pernegacionem način, ne, kot smo prej rekli, pač običajno so se neke politični pojavi dobili poimenovanja po imenih, recimo, v glavnem nekih pomembnih zgodovinskih osebnosti. Ne. No, kar se tiče pa, zakaj je on tista taka, recimo, povezovalna točka, no, na levice, ne, jaz bi rekel, ja, ne, da to je, on je tisti, ki ga nekako levica, tako recimo formalna levica, kot tudi recimo razni te zakulisni centri moči, vidijo kot glavnega nasprotnika ali celo sovražnika, kot tistega, ki lahko v bistvu edini nekako jih odstrani ali pa vsaj potisne na neko politično margino. Ne. On je edini, če bom zdaj malo direktno rekel, ne, da se, ki se ga vsaj do neke male, do neke mere bojijo. Ne. To je en razlog, ne. Drugo je pa, da je on vendarle tudi zaradi svojega karakterja, ki je dost konflikten, dost tak direkten, brez kompromisen, ne, je tudi, kako bi rekel, neka tak hvaležni objekt za to, da se neko ljudi nekako bom malo v narekovajih rekel, straši z njim. Ne? Ker on je pač, ja, je tak dost oster, dost trd, ne? Dost pogosto verbalno agresiven, ne? In ja, zato z neko medijsko gonijo ali pa z nekimi medijskimi kampanjami se da iz njega skovati neko hudo nevarnost. Recimo, iz kakšnega, recimo, ne vem, Mateja Tonina bi težko naredil, ne? Nekoga, ki bi ga zdaj, s katerim bi, ne vem, strašil ljudi. Ne? Teko Janeza Janšo, ki je bil pač nekako izhajal iz teh obrambnih struktur, bil obrambni minister, ne, povezoval, prikazoval se ga kot nek tak vojaški karakter, ne, ja, s takim je pa lažje nekako strašiti. Zdaj, Igor, politična levica v Sloveniji bolj ali manj zadnjih par volitev išče nekega anti-Janša oziroma nekoga, ki bo ustavljal Janšo. A zdaj po tvoje oni iščejo svojega Janšo ali iščejo nek antipod Janši, karkoli že iščejo, ni videti, da bi bili posebej uspešni, ne, ker za vsake volitve rabijo novega anti-Janša. Ja, dle na levem delu se nam nek način ne dovoljuje, nekaj zaradi mentalitete, nekaj zaradi moči posameznih struktur, da bi se tu vzpostavila na resna alternativa, se pravi ena stranka, ki bi delovala kot politična stranka in imela tudi enega tazga liderja. Ne.
Janša je na sceni 39 let, recimo, ne, tle od 82 na nacionalni politični sceni. Ne. Mm-hmm. Tle na tej strani imate iz tistih časov samo Kučan, ampak on od leta 2002 že ni več ni formalno več v politiki, na sceni. In razen Kučana se tle na tej strani ni uspel vzpostaviti nihče iz te, recimo, Janševe generacije ali kakšne naslednje. Zdaj, kar zadeva doktrinarnih elementov, ne smo govorili samo o tehle stilu vodenja, pa tako naprej, ne. To je izrazito protiurbana stranka, ne. Stranka, ki ni na strani, recimo, mest, ni na strani urbanega življenja, je na strani podeželja, je na strani, recimo, tistih okusov, ki niso blazno sofisticirani, zelo hitro razglasijo neko umetnost, ki ni čisti realizem za dekadentno in ne zdaj tale zgodba v zvezi s tem razstavo ali pa tista rimska razstava. Skratka, ne morejo prežvečeti tega, da so ti umetniki, tudi če jih ne razumeš, nekaj, kar ima svojo logiko in je vezano tudi recimo na neke prostore svobode, tudi individualne svobode. To, ta opcija, pa ta segment, ki ga nekako Janša pooseblja, ne razume. Ne? In ta del ljudi, ali pa ta del okusov, pa tudi, ko pride recimo na nacionalno televizijo, ne? Zrine ene, bi rekli temu, moderne ali pa postmoderne prakse, ne? Ki se zarisujejo ali pa ki so se že vzpostavile. Pa recimo filmska umetnost. Vse te zadeve, ker je včasih veljalo, ne, pri teh trdih estetikih za dekadentno zgodbo, na to so zelo občutljivi. Uh-huh. Potem imamo eno klasično zgodbo, je so davki. Ne. Vsaka vlada je zmanjševala davke in na ta način dela minus v proračunu, ampak je to neko darilo zlasti najbogatejšemu delu. In to je pravzaprav paradoksalno. Ne. Da volivno telo je manj izobraženo, slabšo, bolj delavsko, recimo podeželsko, ampak to najbolj zgublja, ne, zlasti z možnostjo recimo za izobrazbo, ne, pa s temi zadevami, ki pomenijo potem razvoj, recimo vlaganje v znanost, v šolstvo, to so tudi zmeraj zmanjšvali. Da ne govorimo o te urbane teme, kot so recimo enako ženske, enakost spolov, pa te, vse te spolne zgodbe vezane na LGBT-ro in tako naprej. To tudi kar ošpice dobijo. Ne. Potem recimo, ko govorimo o NGO-jih, ne, kar ko si kdo misel, ampak NGO je nekaj, kar je sicer prinesel neoliberalizem, ampak tle na Slovenskem imate NGO-je, ki so recimo podeželsko konzervativnega formata in ene, ki so urbanega. Tisti, ki nasrkajo pod Janševo vlado, so te urbane strukture, ki pač imajo neko svojo predstavo, ampak niso te tradicionalne variante. Ne? Uh-huh. Proti tem so tudi zelo trdo. Proti recimo razumevanju, kaj je etika v politiki, kaj je civilizacijsko, kako se nastopa, kaj je omika, kaj je nesramno. Ne? Recimo, Janša zlasti on osebno upeljuje nekaj, kar je za ta, recimo, urban civilizacijski standard zelo pod nivojem. Ne? In to seveda nekatere boli, nekatere samomot, ne? Nekateri so pripravljeni pol na ta način odgovarjati na približno isti ravni, da se vozi z biciklom ali pa se grejo neke proteste, verbalno protestirajo, ampak političnega odgovora na Janšovo politiko pa ne premore. Ja, vse to je bilo moje problem. Naslednje vprašanje. Ne? Zdaj, če vse to res, kar praviš, Igor, zakaj potem recimo Janez Janša, pač tretjič je predsednik vlade, to je poleg pokojnega Drnovška samo njemu uspelo, stranko je zmerom prvi ali pa drugi na volitvah. Ne? Človek bi pričakoval, da če vse to drži, da ne bi bil prevelik problem za nekoga, ki bi zastopil drugačno politiko, dobiti večinsko podporo na volitvah. Pa vsaj se to nekako ne zgodi, ne? Ja, tle vidimo, da na, recimo, levi sredini ali pa na tem, kar ni desnica, pa kakorkoli se že to na slovenskem definira. Kar ni Janša. Ja, pa nas recimo, je to, kar ni Janša. Janša, ne, ja. Določeno obdobje, tisti, ki se spomnil v 90-ih letih, je to vlogo igral nekaj časa Rode, se pravi,
da tisto, kar ni Rimokatoliška crkva, je zmeraj boljš, ker je takrat on nekako zasedil ta konzervativni del. In potem, ko je Rode šel, pravzaprav, ne, tudi to je treba povedati, je Janša, se je Janša sprostil nek prostor, tudi v ideološkem smislu, da je lahko nastopil. Ja, jaz mislim, da je tle ta doktrina liberalnega anarhizma v levi sredini, ne, ali pa tem, kar se ima za levico, pa kar se ima za sredino, je premočna. Se pravi, to pomeni, da ne prenesejo nekih združevalnih, trajnih koalicijskih zavez. Preveč hitro se to razbije v narcizmu posamične stranke ali parih posameznikov, ali pa v bitkah za položaje in potem ne znajo, ne morajo zdržati ene doktrine. Tudi recimo vlada Boruta Pahorja je bila prestreljena s temi liberalnimi elementi tako zelo, da od neke recimo socialdemokratske doktrine tam ni bilo možnosti. Ne? Tudi recimo sem trije socialdemokrati smo bili v resnici v vladi, drugo je bilo vse tako neke karkol že. Ne? Ja. Po drugi strani pa velja, ne, tako kot si rekel Matevž, se pravi, če pogledamo te neke splošne ukrepe te vlade, bi težko rekli, da je to neka neoliberalna, konzervativna politika. V glavnem so ukrepi za ljudi, tudi kar se tiče pač glede epidemije, ne, mogoče ne za neke čist določene ozke ciljne skupine, ampak sej, kdaj recimo je hkrati s tem, ko je Janša postal glavna tarča politične levice v Sloveniji, je politična levica v Sloveniji se tudi zvedla na branjenje pač pravic, v glavnem nekih zelo ozkih družbenih skupin, ne pa nekega, kako bi rekel, pač klasičnega konflikta med delom pa kapitalom, delavskih pravic in tako naprej. Zdaj se mi zdi, da politični konflikt čist druge poteka, ne? Se pravi na teh nekih ozkih specifičnih družbenih skupinah in interesih. No, jaz iskreno rečeno nekega hudega neoliberalizma pri Janši nikoli nisem zasledil. Ne? Tudi, recimo, za časa prve Janševe vlade, ko so bile sicer na začetku napovedane neke reforme, ki bi lahko šle malo v smer neke liberalizacije, nekega krepitve recimo teh bolj takih klasično liberalnih elementov, pa je dost kmalu ta reformni zagon vendarle potem popustil, ne, potem v drugi vladi so je šlo za te varčevalne ukrepe, ki bi jih verjetno morala vsaka vlada, ne, v taki situaciji speljati, ne, dan danes pa sploh ni govora o kakršnem koli, ne vem, nekem neoliberalizmu, ne. Okay, so neki poskusi, recimo, kar se tiče davčne reforme, pa zmanjšanje nekih birokratskih bremen, kar pa ja, jaz bi težko rekel, da to zdaj nek hud neoliberalizem, ne, tako da bi, ja, no, recimo to, kar je prej Igor izpostavil kot določene elemente njegove politike, ne, jaz bi tukaj rekel, da gre vendarle za nek tak klasičen, konzervativen Weltanschauung, ne, se pravi to, da nekdo nekako ima nek zadržan odnos do recimo raznih oblik moderne ali pa modernistične umetnosti, ja, to pač je stvar nekega umetniškega okusa, ne, tudi jaz si v določenih recimo umetniških praksah, tudi teh določenih ljudi, ki so v zadnjem času dost omenjeni, si pač mislim svoje, ampak ja, to pač je nek pogled, tudi nek konzervativen okus je pač legitimen okus, ne, in tudi ja, normalno je, da so konzervativci zadržani do, ali pa dost negativno celo nastrojeni do LGBT-ja, do migracij in podobnih zadev, ne, če ne, ne bi bili konzervativci, konc koncev, ne, tako da to se mi ne zdi nič posebenega, ne, ali pa tudi, recimo, če izpostavljamo neke take bolj ruralne prakse ali pa bolj neko robato obnašanje, recimo, če nekdo pogleda kakšen intervju, recimo, z bivšim premierjem, ne, govorimo o Marjanu Šarcu, ne, recimo, taki ga je zdaj imel na neki koroški televiziji, ne, če, tako če rečemo, da so Janševe nastopi pod nivojem, kako bi potem lahko to označilo. Ne? Ja, to je res. Ne. To je res, ja. Ampak dobro, ja, ne, kar se tiče pa neke vsebine, manjka vsebine. Pa Matevž, veš kaj, Matevž je pa neškodljiv. Ja, dobro, okej. Okay, ja, no, zdaj, ko ni več predsednik vlade, mogoče, ja. Ne, ko je bil predsednik vlade, ja, težko da rečem, vlade, da je neškodljiv. Ne, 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 ja. Ne sika, je nekako zabavljaški, ne. Ja, ne. Čeprav je pa seveda res. No, kar se pa tiče teh, recimo, tega, da pač ni neke vsebine pri tovrstnih konfliktih, ja. Ne, s tem se pa lahko strinjam, ne, da tle pač, ja, gre bolj kot ne res za branjenje
nekih konkretnih interesov, nekega konkretnega statusa quo. Ne, tudi konc koncev pri levici ne zaznam kaj dosti recimo nekih takih pobud, ki bi bile nekako v smislu neke klasične socialdemokracije. Mm-hmm. Ne, nasplošno, tudi levica se je v zadnjem času zelo spremenila, ne samo slovenska, ampak tudi širše evropska. Ne, se pravi, te klasične delavske socialdemokratske levice v bistvu ni več. Ne. Zdaj, koga danes levica podpira? Ne, ali podpira nek javni sektor, ali podpira razne marginalne skupine, razne skupine, ki v ekonomskem smislu mogoče niti niso, sploh niso deprivilegirane, ne, medtem ko recimo ta klasični delovski sloj, ne, to pa v bistvu konc koncev danes ni več njihova volilna baza. Ne. Se to se mi zdi, ja, ne, zdaj, če že govorimo, ne, zakaj janšizem ni fašizem, ne, se, za fašizem moraš imeti najprej neko močno delovsko gibanje, ne, za katerega potem rabiš fašizem, da to dol tišči. Zdaj, v Sloveniji bi v kakšnem močnem delovskem gibanjem ta hip verjetno težko govoril. Ampak tole me še zanima, preden končamo vdajo, zdaj, opozicija prav predčasne volitve so edina rešitev, ampak recimo tudi, če bi prišlo do predčasnih volitev, neke resne politične alternative ni videti, bile bi te stranke, ki so bile že v vladi, preden je prišla vlada Janeza Janše, vemo, kako je prišla, ne bi tega obnavljal. Jaz moram reči, osebno vlade Marjana Šarca ne pogrešam. Kaj je potem zdaj cilj anti-Janše politike? Samo, da ni Janša na oblasti ali še kaj več od tega? Jaz bi rekel, da predvsem to. No, ja, da, pač ja, zdaj, seveda, je, moje osebno mnenje je, da tudi neke, če bile zdaj neke predčasne volitve, ne, da se stvari nekaj dosti ne bi spremenile, ne, da bi zelo verjetno imel spet nek pad položaj. Ne? Ampak ja, seveda, nekdo, ki pač ni na oblasti, ne? Za njega so pa nedvomno predčasne volitve boljša alternativa kot to, kar je sedaj. Ker če so v predčasnih volitvah imajo vsaj neko možnost, da nek sestav, nek po takoli drugače sestavijo neko večino, ne? Zdaj pa je pač nimajo. Ne? Očitno je, da neke poskusi zamenjave te vlade za lastno, da to ni bilo uspešno in da to jim ne bo uspelo. Igor? Ja, žal za enkrat ni. Ne vidim, da tle sicer nekaj pri socialdemokratih se trudijo narediti nek program, ampak za program je treba tudi zbrati določeno količino ljudi. Treba je seveda tudi prepričati določeno količino volivcev in tudi ključnih akterjev, ne, centre moči. Zaenkrat, če gledamo javnomnenjsko podporo, se to na nek način dogaja, ampak vidimo, da ti, ki sponzorirajo Šarca, Bratuškovo in druge, tudi vidijo to svojo šanso. Tako da vprašanje, če se lahko po volitvah kaj bistveno spremeni. Premal je, škaj, Ljuš, premal je tega intelektualnega napora, premal verjamejo ljudje recimo tudi na Janševi strani, ne? Se spomnite, leta 2004 so imeli veliko zborovanje tega foruma za republiko. Zbora za republiko. Ne. Tle na tej strani se spomnim tudi, ko sem bil aktiven, smo kar naprej iskali neke intelektualne podpornike, ljudi, ki nekaj vejo, ki jih zanima, ki hoče komentirati, reflektirati. Zdaj pa nobena stran ne išče več te podpore, ker je... Ker kaj pomeni, da se ne bomo okrog idejnih usmeritev pogovarjali, ampak se pogovarjamo o tem, kdo bo kaj zasedil, kar pomeni, da pa res ni bistvena razlika, ali so to Janševi, ali so naši, za navadnega človeka to ni bistvena razlika. Ne? Je pa res, da ste v glavnem potem vsi v faktor in se lahko sami mi tu v vdaji na določeni ravni pogovarjamo. Za danes pa dr. Matevž Tomšič, dr. Igor Lukšič, najlepša hvala za vajene komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil o janšizmu, že 586. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, ali nas čaka vstaja ali državljanska vojna. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.